Gledate Temo dneva na Novi 24 TV. Z vami je Luka Svetina. V Temi dneva. Na tretjem neprijavljenem shodu nasprotnikov pogojev PCT v Ljubljani je organizator Zoran Stevanović iz Gibanja Resnica uresničil svoje grožnje, da bo skupaj s somišljeniki blokiral ljubljanske ulice. Protestnike so preganjali s solzivcem in vodnim topom. Kdo je v resnici Stevanović, nam bo nocoj v studiu pojasnjeval Zmago Jelinčič Plemeniti, njegov nekdani strankarski kolega. Vlada je po priporočilu strokovne skupine začasno zaustavila cepljanje s cepivom Janssen, zaradi katerega naj bi danes umrla 20-letnica. Poslanci so sprejeli zakon o zagotavljanju sredstev za investicije v slovenskem zdravstvu v letih od 2021 do 2031. Naš gost bo državni sekretar na Ministrstvu za zdravje Robert Cugelj. Pogovarjali se bomo tudi z Urško Cankar Soares, ki bo v soboto v Ljubljani organizirala tretji pohod za življenje. Dobro večer. Na tretjem neprijavljenem shodu nasprotnikov pogojev PCT v Ljubljani je organizator Zoran Stevanović iz Gibanja Resnica danes uresničil svoje grožnje, da bo skupaj s somišljeniki blokiral ljubljanske ulice. Protestniki, ki so se najprej že ob 13. uri zbrali na Trgu Republike, ker je v državnem zboru potekala seja, so se namreč pozneje podali po središču mesta in najprej ustavili promet na Celovški cesti, nato pa še na severni ljubljanski obvoznici. Policija je protestnike najprej z helikopterja in prek policistov na skuterjih z megafoni pozivala, naj se umaknejo z ceste, ker pa jih niso želeli upoštevati, so bili primorani znova uporabiti solzivec in vodni top. Protestniki so se na to vrnili v center mesta, mimo hiše javne RTV, nazaj na Trg Republike. Številne novinarske hiše so poročale o verbalnih in fizičnih napadih na njihove novinarje. Povod za to je bil govor enega izmed protestnikov, samooklicanega znanstvenika Srečka Šorlja, ki ob bučnem aplauzu množice grozil zdravnikom, da bodo vsi, ki se bodo v prihodnje še drznili cepiti katerega od slovenskih državljanov, v kratkom pripeljali pred vojaško sodišče. Z enako grožnjo se je lotil tudi vseh nas slovenskih novinarjev, ki da o epidemiji lažemo že leto in pol in si prav tako zaslužimo vojaško sojenje. Od danes naprej vsak zdravnik, ki bo še cepil enega slovenskega državljana, vam jaz obljubljam, bo v kratkem času klican na vojaško sodišče. In tudi novinarji, ki že 18 mesecev lažete slovenskemu narodu, tudi vi boste klicani pred vojaška sodišča. Vedno več smo se preplavili po na mesta, preplavili po na mestne upadnice, te ulice nas kličajo, ker so naše, se ustavili bomo dalje reč. Olje na ogenj gnevu nasprotnikov PCT pogojev je danes prilila tudi informacija o tragični smrti 20-letnice, ki je umrla zaradi sicer izjemno redkega zapleta v povezavi s cepljenjem z vektorskim cepivom Janssen. Ali je njena smrt dejansko povezana s cepivom, bo ugotavljala Komisija Ministrstva za zdravje. Rezultati pa bodo po besedah Bojane Beović znani v tednu dni. Vlada je po priporočilu strokovne skupine sicer začasno zaustavila cepljenje z omenjenim cepivom. V Sloveniji je prišlo do hudega, neželenega dogodka, ki je časovno povezan s cepljenjem, s cepivom podjetja Janssen. Ob tem dogodku smo vsi zelo pretreseni in moje iskreno sožalje družini in vsem svojcem dekleta. Podariti moram, da smo v Sloveniji dosedaj s cepivom Janssen cepili 120 tisoč ljudi in da prednosti cepljenja odtehtajo morebitna tveganja. Hvala. Posameznikov, ki pozivajo k rušenju pravne države in k anarhiji, nismo vabili v naš studio, zato tudi Zorana Stevanovića, predsednika Gibanja Resnica, ne bomo, je pa zato z nami Zmago Jelinčič Plemeniti. Zoran Stevanović je bil član njegove stranke. Dobar večer.
Dober večer, živjo. Kdo je Zoran Stevanović, gospod Jelinčič? No, to je bil eden od kandidatov in sicer z Gorenjske, ki ni prišel noter v parlament, hvala Bogu. Imel je majhno podporo. Mi smo takrat pač vzeli kandidate, tisti, ki so bili pripravljeni kandidirati in tako se je on našel na listi. Vendar pa moram povedati, da že v samem začetku nismo bili z njem zadovoljni, namreč tudi, ko smo bili na kongresu, na Otočcu je bil v uni grupi, ki so uživali kokain, jaz pa tega ne maram. In potem tudi, ko je bila stranka, ko je prišla v parlament, je on znoru, ker ni prišel noter, kakor češ, on je najboljši in tako naprej. In tudi takrat se je naredila ne grupacija, ki je šla ven, potem prišla nazaj tudi močno za kokainjenja in nismo tega gospoda kmalu odstranili stranke, smo ga se zahvalili za sodelovanje, če lepo rečem, in z njim nismo imeli več nobenih kontaktov. Ja, sodeč po tem, kar ste zdaj povedali, ne se zdi kot politična karijera v zatonu, je pa to kranjski mestni svetnik, ste presenečeni, da ga zdaj vidite kot frontmana množično obiskanih srednjih protestov, ki nekako prevzemajo primat med protesti, ne celo petkovim kolesarjem? Ja, seveda, ne. Kolesarji nekako odmirajo in Stevanović je našel eno lukno, kjer je svojim glasno govorništvom prebil en let. Poznajo ga v krajinski občini, ga poznajo, kjer ga ne jemljajo več resno, kajti njegovi govori so v veliki meri zlegani, dejstva potvorjena oziroma prirejena in prikrojena, tako da tam ga poznajo dobro, tudi po kakšnih drugih zadevah, ki se križajo z zakonom. Ja, mi da mora biti iskrena, ne? Vi ste tudi pred volitvami leta 2018 nekako jezdili na antimigrantski retoriki, to je počel tudi gospod Stevanović, zdaj jezdi na anti-covid retoriki. Ja, on zdaj išče svojo pozicijo, ker bi rad prišel v parlament. On bi rad prišel v parlament, kjer bi dobival denar iz države, delal bi, kar bi hotel. V bistvu bi počel nekaj takega, kot počne danes Levica ali pa SD, samo še v bistveno večji meri. Ampak kam ga pravzaprav lahko v političnem spektru uvrstimo, s kom bi se lahko Zoran Stevanović povezoval v parlamentu in po vaše, ali mu dejansko lahko uspe priti v državni zbor? Vidimo masa ljudi, ki všečka njegova stran na Facebooku presega 50.000. To je, mislim, da več kot marsikatera stranka ta trenutek. No ja, jaz imam všečkanja 76.000, kar je več kot on, to nič ne pomeni. Vem pa, da ga sledijo razni tisti, ki smo jih tudi danes videli z alkoholnimi pijačami v rokah, pa našmrkane z čudnimi odsotnimi pogledi in podobno. Drugače pa jaz se ne bi dozne ukvarjal. Mislim, da ne se s tem ukvarja Levica, pa SD, ki je v bistvu, ki sta sprožila, ti dve stranki sta sprožila te proteste in ta gibanja. In drugače pa jaz bi ga okarakteriziral kot vaškega posebneža. Namreč nekateri politični analitiki pravijo, da stranke, ki bi jim lahko prevzel volivce, je tudi vaša stranka. Se bojite, Zorana Stevanovića? Jaz se ne bojim, kajti v Slovenske nacionalni stranki ne maramo narkomanov in jih nimamo. In pa predvsem v našo stranko vstopajo pametni in trezni ljudje. Kako gledate na te pozive, ki smo jih slišali na Trgu republike? Ne? Danes so nastopali številni govorci, nekateri so pozivali na nek način celo k vojaškemu sojenju, vsakemu zdravniku, ki bo še cepil koga, pozivajo k vojaškemu sojenju tudi zoper vse novinarje v tej državi, po drugi strani z gospod Stevanović politikom sporoča, spokajte z državnega zbora, prihajamo po vas. Je ta retorika lahko nevarna? Dokam lahko pelje po vas? V prvi vrsti novinarji so v glavnem, te levi novinarji so sami pripeljali do vsega tega. In jim je tudi njim to pobegnilo iz rok. Od začetka so pumpali tudi tega gospoda in so ga suportirali, so mu dajali možnost nastopanja na vseh televizijah in v medijih. Zdaj jim je zrasel čez rob. To poznamo iz zgodovine, kar nekaj takih primerov je bilo. In mislim, da bi se morali ti novinarji tudi malo učiti v zgodovini. Kar se tiče pa, kaj jaz vem, tega njegovega in tega vokabularja, ko poziva k
celo k vojaškemu udaru in k zrušenju vlade. Jaz mislim, da bi moralo tožilstvo in pa sodna veja oblasti takoj reagirati in takega človeka odstraniti. Kaj podobnega ni mogoče v nobeni demokratični državi v Evropi. Pri nas je to mogoče. Zakaj? Ker je ogromna količina, ogromno število ljudi zaposlenih v sodstvu, v tožilstvu in v policiji, pravzaprav enakega razmišljanja kot ta gospod. To je stara klika, ki je ostala še iz bivšega režima, njihovi nasledniki in tako naprej. Dokler se to ne bo ščistil, ne bo nič. Mislim pa, da bi morali te, bi rekel, voditelje teh protestov enostavno aretirati, zapreti, jih kaznovati, kar nekaj členov kazenskega zakonika bi lahko uporabili, pa tudi zaradi poškodovanja tuje lastnine, pa tudi zato, ker so v bistvu kako bi rekel, zlorabljali so tudi zaupanje ljudi in pa škodo so delali. Vsak protest stane samo policija okrog 350 tisoč evrov. Preštejte, koliko je bilo teh protestov, pomnožite s 350 tisoč evrov in kdo to plača? Plačajo tisti, ki plačujejo davke, ki hodijo v službo. Danes smo pa gledali to gospodo, ki je zjutraj, danes je delovni dan, pa niso bili v službi, to se pravi, ali so bili na sociali, ali so neki kvazi umetniki, ali so kakšni dilerji, ali so kakšni tisti neslovenci oziroma potomci neslovencev, ki so prišli sem in pluvajo na deželo, ki jim daje hrano, življenje in pa svobodo. To so današnji protestniki. Kaj podobnega v eni normalni deželi ne bi bilo mogoče. In danes pa kaj delajo policaji? Policaji jih pa spremljajo in pazijo, da ne bi kdo šel na cesto, da ga ne bi kdo povozil. V demokratičnih državah se tudi vodni top uporablja za to, da zruši tiste, ki delajo svinjarijo, ne pa, da jim špricajo, potem si pa oni majice slečejo, pa se grejo tam tuširati in tako naprej. Dobro, da policija ni počela danes čisto nič, ni res, ne, videla so posnetke, najprej so blokirali Celoško cesto, blokirali so severno obvoznico, nagnali so jih s solzivcem in vodnim topom. Ne. Koliko so jih pa aretirali? Nobenga. Tega podatka Nobenga niso aretirali, zaradi tega, ker ga verjetno ne smejo aretirati, ker komanda, policija ni dala prave komande, ker policija mora ščititi notranji red in mir v države, tako kot mora vojska ščititi meje države. Ampak pri nas je vse zblojeno in ne ve, kdo pije, kdo plača, predvsem pa tisti, ki bi morali to narediti, niso imeli jajc, da bi to naredili. Ampak vendarle bi gospod Jelinčič odprl še eno vprašanje. Ne? Ti ljudje, ki sva jih danes videla protestirati, mislijo resno, ne? Blokirali so center mesta, obvoznico. Ne moramo sem reči, da so narkomani, ne? Tudi sam, nekatere osebno poznam, ki so tam, pa vem, da niso narkomani. Skratka, je pa Zoran Stevanović uspel očitno potegniti s seboj ljudi, ki so zaradi teh strogih PCT pogojev, ker se počutijo ogrožene zaradi siljenja k cepljenju, so v stiski, ne? Ampak kako jim sporočiti, da verjetno Zoran Stevanović ni prava rešitev za njih? In kako gledate na te ljudi, ki so zdaj v stiski, ne? Ki želijo, da bi država nekako odpravila te zahtevane PCT pogoje v državni upravi, celo cepje pogoje? Poglejte, v Nemčiji, v Avstriji in v drugih državah se nihče ne sprašuje. Država zahteva take ukrepe, zdravstvena stroka je rekla tako in tako in to je treba pač spoštovati. Je pa res, da nikjer po svetu, ne v Nemčiji, ne v Avstriji, ne v drugih državah, niso po dolgem in počez delili socialnih podpor takim ljudem, ki tega ne zaslužijo. Slovenski pregovor pravi, dobrota je sirota. In zdaj se je pokazalo, da dobrota je res sirota. Take zadeve in take proteste se lahko samo s silo omeji, prekine in pa jih ščisti. Gospod Jelinčič, včeraj so štiri stranke Kula, četverčka, podpisale neke vrste dokument o povolilnem sodelovanju, s katerim izključujejo stranke, ki podpirajo vlado Janeza Janše. Tudi vas so mislili, ne? Kajti tudi vi od zunaj kot opozicijska stranka partnersko s to vlado sodelujete, dajete glasove te koalicije, torej izključujejo vas. Boste
recimo v prihodnje, če boste znova v parlamentu in če bo vladala leva opcija, še podpirali takšno koalicijo kot recimo Šarčevo, glede na to, da z vami ne želijo imeti nobenega opravka? Poglejte, jaz mislim, da ta KUL koalicija, to so sanje, to so mokre sanje. Že znotraj se kregajo in že znotraj je zdaj problem, ker Fajonova bi hotla biti že kar naprej premierka, vendar je mesec bistveno boljši, tako da bo Fajonova mogoče lahko njegova tajnica in kaj podobnega. Gospa Bratuškova bo spet pobirala kakšne obveznice ali kaj podobnega. Mislim, da se ni zabit. Gospod Šarc je pa že enkrat vrgal puško v koruzo, a jo bo zdaj še enkrat. Jaz mislim, da to, kar so podpisali, to je smešnica. To je smešnica. Po volitvah bomo sodelovali, po volitvah bomo dobri, po volitvah bomo delali za Slovenijo. S tem stavkom, da bodo po volitvah delali za Slovenijo, so povedali, da do zdaj niso delali za Slovenijo in da zdaj ne delajo za Slovenijo, kar je res, delajo proti Sloveniji. Ampak glede na to, da se je zdaj ustvaril neke vrste levi blok, ne? Imamo na drugi strani stranke, ki so v trenutni vladi ali jo podpirajo na neke vrste desno-sredinskem bloku. Kaj mislite, da se bo zgodilo po volitvah? Boste vi del tega bloka? Vi pravite, v naslednji vladi, če bo desna, boste sodelovali? Seveda, poglejte, in ta leva kombinacija ne bo zmagala. So se že nekajkrat skregali, se še kregajo med seboj. Tole so lepe slike, ki kažejo lepe ksihte, vendar pa zadej je vse kaj drugega. Verjetno ne vidimo drugih rok, kakšna roka bi tudi kakšen nož v rok držala. Mislim, da se tukaj nimamo bet. Edini, ki jih pa podpirajo, so pa mediji. Tako da v raznih medijih zdaj v Delu sem videl, da so jim dali celo, da jih 52% ljudi podpira. Ampak ne vem, kje so ti ljudje. Pa jih tudi ne bo. Gospod Jelinčič, hvala, ker ste bili gost v našem studiu. Z veseljem. Zdaj pa k spodbudnejšim novicam. Poslanci so z 68 glasovi za in dvema proti sprejeli zakon o zagotavljanju sredstev za investicije v slovenskem zdravstvu v letih od 2021 do 2031. Zakon, ki ga je vložila vlada, za investicije namenja okoli 2 milijardi evrov. Med drugim za naložbe v univerzitetnih kliničnih centrih in izobraževalne ustanove na področju zdravstva. Kot je na današnji tretji obravnavi predloga zakona povedal minister za zdravje Janez Poklukar, so naložbe v naslednjih 10 letih predvidene v vseh treh ravneh zdravstvenega varstva. Za oba univerzitetna klinična centra je namenjenih 763 milijonov evrov, 557 za razvoj in modernizacijo splošnih bolnišnic in negovalnih bolnišnic ter domov po vsej Sloveniji. Da so naložbe v zdravstvo nujne, kažejo tudi podatki o visoki iztrošenosti opreme v zdravstvenih ustanovah, je v stališču poslanske skupine SDS izpostavila poslanka Karmen Furman. Po njihovi oceni zakon vzpostavlja temelje za njegovo dolgoročno vzdržnost in delovanje. Vodja poslancev NSI Jožef Horvat pa je spomnil, da so leta pomankanja naložb v zdravstvo vodila k razvojnemu zaostanku. Na videopovezavi imamo državnega sekretarja na Ministrstvu za zdravje, gospoda Roberta Cuglja. Dobar večer. Dobar večer tudi z moje strani. Poslanci so torej sprejeli zakon o zagotavljanju sredstev za investicije v slovensko zdravstvo. Strinjala se je večina parlamenta, da smo glede razvoja obstali nekje v 80-ih letih prejšnjega stoletja. Ste zadovoljni s tem, kar vam je danes uspelo? Ja, tako kot ste rekli, se še enkrat zahvaljujem poslankam in poslancem, ki so z veliko večino sprejeli današnji zakon. Ena zelo pomembna stvar se je danes videla v parlamentu, da smo si vsi enotni, da slovensko zdravstvo potrebuje spremembe in da potrebuje investicije. In to je tisto, kar bi danes še posebno rad poudaril, da sem zelo vesel, da so to poslanske in poslanci tudi spoznali. Gospod Cugelj, kaj bomo s tem denarjem premaknili naprej? Kje se bo to najprej poznalo za dobrobit ljudi? Ministrstvo za zdravje je že identificiralo 28 projektov, ki bodo šli v realizacijo oziroma so že v pripravi tako imenovana projektne naloge, projektna dokumentacija, investicijska dokumentacija. Na srečo je Ministrstvo za zdravje skupaj z Vlado Republike Slovenije že zagotovilo več kot 400 milijonov evrov evropskih sredstev
In te investicije, ki so namenjene iz teh evropskih sredstev, bodo tudi prioriteta za financiranje. Tako da lahko v kratkem pričakujemo začetek gradnje negovalne bolnice v Ljubljani, energetske sanacije najrazličnejših bolnic in tako dalje. Čeprav ni bilo ravno veliko glasov proti, med njimi Robert Polnar, ki sicer podpira to vlado, pa vendarle opozicija ni dala veliko glasov. Kritični v razpravi so bili, da bi morale biti investicije smiselne, dolgoročne, komplementarne. LMŠ celo pravi, da gre za volilno kampanjo, ker trenutno ne velja fiskalna pravila. Kako na to odgovarjate? Lejte, moramo se zavedati, da slovensko zdravstvo potrebuje vložek. In to se pravi vložek, ki bi danes sprejet. Namreč brez tega slovensko zdravstvo ne bi moralo slediti modernim smernicam, predvsem na področju razvoja medicine, razvoja digitalizacije in seveda zavedati se moramo tudi, da slovenski pacijenti morajo priti v urejene, klimatizirane, požarno varne in potresno varne bolnišnice. In to je tisto, kar ta zakon tudi omogoča. Ali bo ta zakon rešil težave s primanjkljaji kadra v slovenskih bolnišnicah? Ja, zakon tudi predvideva, da določena povečanja infrastrukture na področju izobraževanja, kar je zelo pomembno in v nadaljnih seveda nekaj letih z pomočjo izgradnje nekaterih infrastrukturnih objektov v zdravstvu, predvsem po področju medicine, pa tudi drugih zdravstvenih znanosti, bo seveda omogočeno, da bo lahko več študentov študiralo to medicino, seveda, da bo študij bistveno bolj privlačen, kajti postavili se bodo novi laboratoriji, ki bodo sigurno privlačili naše študente, da bodo več študirali medicino in se tudi tam ostali. Socialni demokrati pogrešajo prenovo mreže javnih zdravstvenih zavodov. Kako je s tem? Seveda, slovensko zdravstvo ima mrežo postavljeno že vrsto let. In imamo neko vrsto mrežo. Se pa popolnoma zavedamo na ministrstvu, da logistika, ki je bila postavljena tekom let v Sloveniji, da so ljudje pripravljeni tudi potovati iz regije v regijo, bo potrebno zelo natančno prevetriti, kaj bodo slovenske bolnišnice v prihodnosti delale, jih nekatere tudi specializirati, nekatere poenotiti na tako imenovanem regijskem principu in se seveda tudi držati določenih usmeritev, kar pomeni dostopnosti prebivalstva do posameznih storitev, do tako imenovane obolevnosti prebivalstva in seveda logistike, da bodo lahko pacijenti čim hitreje prišli do samih storitev. Denar smo dobili, infrastruktura se bo izboljšala, da pa bi bila izkušnja slovenskih pacijentov z bolnišnicami boljša, pa bomo morali posodobiti tudi sistem naročanja, ki je tudi še nekje iz prejšnjega stoletja, kaj ne? Ja, tukaj se pa z vami popolnoma strinjam. Sistem naročanja bo treba temeljito prevetriti. Na srečo so zato zagotovljena tudi sredstva v tako imenovanem programu okrevanja in odpornosti in ministrstvo dela že na tem, preverja, kje so tiste težave, zakaj prihaja v sistemu e-naročanja do težav in prepričan sem, da bomo v zelo kratkem času lahko imeli nov posodobljen sistem tudi za e-naročanje. Gospod Cugel, najlepša hvala. Hvala lepa tudi vam za možnost, da sem sodeloval v vaši oddaji. V soboto 2. oktobra bo v Ljubljani potekal pohod za življenje 2021. Začetek bo ob 10. uri izpred Levstikovega trga, osrednji program pa na Prešernovem trgu. Pomemben del osrednjega programa bo javno poslušanje bitja srca nerojenega otroka. Pohod za življenje je največji letni pohod za spodbujanje veselja do življenja, ozaveščanja o nevarnostih splava ter sočutja žrtvami splava, nerojenimi otroci ter njihovimi materami in očeti v stiskah. Lanskoletnega pohoda za življenje se je udeležilo 500 udeležencev in je bil največji dogodek dneva v Sloveniji. In v studiju zdaj pozdravljam organizatorko pohoda za življenje, Uršo Cankar Soares. Dobro večer. Pozdravljam. Dobro večer. Kaj je namen tega shoda? Drugi po vrsti bo v Sloveniji. Kdo vse pride letos? Tretji pohod za življenje. To bo res en tak vesel dogodek. Želimo si, da bi res praznovali življenje, da ga imamo, da bi bili hvaležni za to, da imamo življenje. Res smo veseli, da prije tudi gospod nadškof, ljubljanski metropolit, gospod Stanislav Zore. Smo res veseli te njegove podpore, da nas pride podpreti v tem našem prizadevanju za vsako nerojeno življenje in za starše, ki so v stiski. Ampak kaj je sporočilo vašega pohoda? Letos smo dali eno geslo, vsak tak pohod za življenje po svetu ima ponovadi eno geslo.
Mi smo si kar izbrali 17. člen ustave, ki pravi, da je človekovo življenje nedotakljivo. In si res želimo to sporočiti, da se človekovo življenje ne začne šele ob rojstvu, ne piše v ustavi od rojstva naprej nedotakljivo, ampak nekje že prej se začne človekovo življenje. Zdaj vemo, ne, kako je del ljudi sprejel vaš lanskoletni pohod. Ne, tam so se pojavile feministke, ki so med drugim odpile slogane Moje telo, moja izbira. Skratka, očitno so se počutile ogrožene, da si prizadevate za prepoved splava. Kako je s tem? Veste kaj, po celem svetu je praksa podobna. Pridajo protesteri, ki želijo tudi sporočiti svoje slogane, bi rekel. Ne? Ampak jaz sem res prepričana, da je resnica na naši strani. To sem že večkrat ponovila. In da je življenje od spočetja naprej nedotakljivo. In pač ljudje, če bi imeli dovolj informacij o razvoju otroka v maternici, bi tudi to počasi razumeli. Torej, čeprav razumem, je namen vašega shoda ozaveščati o pomembnosti otrokovega življenja, ki za vas pravite, da je sveto. Ne? Ne pa nekaj podobnega, kot se je zgodilo na Poljskem, kjer je tamkajšnja stranka oziroma vlada, ne, konzervativna, naletela na precejšen odpor dela ljudi, tudi množične proteste, ker so splav tako imeli, da je praktično prepovedan, razen v nekih nujnih okoliščinah. Poglejte, če mi vemo, da otroku srce bije že v tretjem tednu, če vemo, da ima pred 10. tednu, poglejte, jaz sem prinesla s seboj taka dva modelčka otročka v maternici, ta ima 7 tednov, ta ima 10 tednov. Če vemo, da ima otroček pred 10. tednu že nohtke, prstni vtis, zgleda, poglejte, zgleda kot človeček in to je, potem razumemo in jaz sem vesela vsakega zakona, ki zaščiti nerojenega otroka in v bistvu tudi zaščiti mamo in očeta pred bolečino, pred travmo splava. Ampak ne, odpor ljudi na Poljskem je bil kar množičen. Ne? Seveda, poglejte, ljudje se navadijo na, bi rekla, na neke stvari, ampak treba je iti naprej, treba je zbrati pogum o tem govoriti. To je tabu tema, veste. To ni taka lahka tema, ampak mi si želimo res 2. oktobra v Ljubljani ob 10. izpred Šentjakobske cerkve vse vabim, da pridajo, da bi res o tem začeli govoriti, da bi dobili pogum, da se skupaj opogumimo in odpremo to temo v naši družbi. Vemo, ne, da v Sloveniji že obstajajo zavodi, ki nudijo pomoč nosečnicam, ki razmišljajo o splavu. Je to tisto, kar bi po vašem moralo biti glavno sporočilo vašega pohoda, kam se lahko takšne, ki so v stiski, zatečejo po pomoč. Jaz res pozivam tudi našo državo, da pomaga tudi takim organizacijam. V Sloveniji jih imamo, recimo Zavod Živim zelo pomaga, da bi res država pomagala, da se ne trudijo samo iz prostovoljnih prispevkov, iz lastnega prostovoljstva, da bi res pomagali ženskam v stiski, da jim nudimo finančno, psihično, materialno pomoč in mrski, kaj od tega že je, že zelo veliko in sem res tega vesela. Bi potem po vaše rešili marsikatero življenje. So primeri, ko se potem dejansko nosečnice, ki razmišljajo o splavu, premislijo? O ja, zelo veliko jih je. Ravno kar poteka po celem svetu en pobuda 40 dni za življenje in tekom te pobude, ne boste verili, veliko, veliko ljudi se odloči za življenje. Tako da ljudje so odprti, imajo srce odprto, samo informacija mora do njih pridati. Lih, zato si želimo pohoda za življenje. Vreme bo lepo, mladi, stari, vsi bomo imeli en tak lep program, tako da res bo lepo. Tudi vi ste bili nekoč zagovornica splava, zakaj ste si premislili, zakaj je takšen preobrat? Veste kaj, jaz sem se sama naučila skozi primer te moje prijateljice, katere sem včasih nekako tudi podprla v tej njeni odločitvi in sem zdaj videla, kaj to prinese v tolikih letih, toliko ene bolečine. Lansko leto je bila prisotna na pohodu za življenje, veste kaj je rekla po pohodu? Da je čutila eno spoštovanje in to meni res veliko pomeni, da je taka oseba, s takim občutkom odšla s pohoda za življenje. A gospa Cankar Suarez, najlepša hvala za obisk v našem studiu. In to je bilo tudi vse v nocojšnji oddaji, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Mi se ponovno vidimo jutri. Lep preostanek večera in lahko noč.